Dober dan. Jaz sem pa en letak dobila Kvantek metodi, pa me večkrat zanima, ful zanimivo piše. Take zelo posebne stvari se dajo s to metodo delati, če mi večkrat lahko poveste. Namreč imam veliko strank, no, zdaj v tej moji akciji in me non-stop sprašuje, joj, imam to težavo, recimo ščitnico imam za eno gospo, ki bo prišla tudi na moje svetovanja. Kaj lahko taki osebi? Se da recimo tudi s to metodo pomagati? Da. Na kakšen način pa sploh dela? V bistvu, kako vi to vidite, kaj pa kako? Kot tukaj vidite, je to aparat. To je dioda z belim švenjem. Tukaj je z računalnikom povezana pa z bazo podatkov. Reče se mu inštrumentalna biokomunikacija. Okay. In je v bistvu računalniško podprta oblika terapije, ki je osnovana na podlagi diagnoze iz kvantne fizike. Ja, no, pa kako pa dejansko to dela, kaj aparat neki zazna? Ja, tako je. Roko se da na to diodo, najprej pa narediš fotografijo. Po fotografiji gre sken, prečekira človeka, tem je spravljen ljubkovalni detektor. Uh-huh. Ko je program pripravljen, da oseba roko na diodo. Ja. Takrat se pobere še frekvenca človeka in potem naredi izpis. Ja, in kaj vi vidite v bistvu na osnovi tega? Vse. V bistvu človeka prečita iz otroštva ven, kot zarodka ven in potem tudi pokaže, kje so bili njegovi problemi in kaj se je pozneje fizično izpostavilo. Ja, in tako vse težave, ki so izvirajo verjetno iz neke travme, ki jo smo jo enkrat doživeli. Ni rečeno, da je vse travma, ampak je ogromno vzrokov je pa psihosomatske narave. To je pa res. Ja. In z leti se potem pokažejo strahovi, ledvice, jeza, jetra, stiske, črvesje, želodec. Svemo, če gremo na izpit, šrafo v želodcu odriskajo, ne? Ja. To je to. In če je tega velik, pa če se to mišice nikoli ne umirije, nastanejo problemi. Skratka, recimo moj mož ima že en mesec kašla vročino, pa ne vročino, pa vročino, pljuča, lani je imel hudo pljučenco, a bi bilo to tudi zanj primerno? Lahko, samo zavisi, kako je ta pljučenca. Ali je bilo to že prej, ali je bil kje na kakšno potovanje, da je v bistvu kakšno bakterijo prenesel. To pa Kvantek prepozna. Aha, super, ja, smo bili v Indiji, pa od takrat naprej se mu skozi nekaj vleče, tako da mogoče bi bilo... Niste pa telesa ščistili, ko ste prišli nazaj in to je bilo to, zdaj so pa to posledice. Se da pomagati. Jaz ga teram, da čisti, ampak no, se večkrat opera. Ne more, a vidite, kako je zdaj, on se v bistvu fizično sobira zaradi tega, ker v to ne verjame. Če bi pa on verjel v to, da bi njemu dejansko pomagalo, verjete, da bi to. On si želi, da bi verjel, verjetno ne verjame, ja. Še to me zanima, recimo te odvisnosti, tudi odvisnosti se da. Jaz bi tako rada videla, da ko grem mimo kakšne, sej lahko je tudi presna tortica ali pa kakšna taka zdrava sledica, da bi vi ostala čist hladna, da ne bi čutila potrebe, joj, zdaj pa jaz to moram. Lahko? Tudi tukaj je en vzrok. Pomankanje iz otroštva. Lahko, lahko. Ali pa pomankanje pozornosti, ker mi vemo, da se sladkim nadomeščamo, ja. Kompenziramo. No super, to se bom jaz sigurno oglasila. A je še kaj tazga? Slišala sem tudi to, da je to neka v bistvu naprava za tretjega tisočletja, bolj napredna. Uh-huh. Jaz zelo rada proban stvari, ki jih zdravniki niti namarajo toliko. Ja, v bistvu so to razvili na inštituti, kjer so spremljali astronaute. Aha. Ki so mogli poklicati do dola, ampak si jih mogli spremljati gor. In ko je padel berlinski zid, se v bistvu te stvari začele pomikati počas po svetu. Najprej so se začeli uporabljati v kmetijstvu, pa za merjenje ostalih stvari, ki jih pač svet uporablja. Potem se pa to prišlo pa še na zdravstvo. Super. Gremo pogledati, kako to izgleda, če vas zanima? Ja, z veseljem bi pogledala, kako to zgleda. To spet odvisno od česa je. Dan. Gospodajte, jaz sem čisto obupan, ne. Tako da vse me nekaj boli, zdravniki nič ne vejo. Sem bil že na vse sorte pregledih, slišal sem pa za vas od enega kolega. Tako da ne vem, bo imate tudi neko napravo, kaj nekaj ime. Čeprav jaz sem malo tega sevanja bojim pa radiacije, ne, to ni glih fajn za telo, pa
V glavnem, ne vem, kašljanje, želodec, prsni koš, hrbtenica tudi, nespečnost. Ne, se bojim, da ni kaj hudega, no. Pa zdaj bi rad seveda čim prej ugotovil, kaj je z mano narobe, no. Uh-huh. Kaj nekaj definitivno je. No. A sebe ne se bojite? Ja, zelo. Kaj pa mobitel? A to ji boste rekla isto. Ja, mobitel moč imeti, jaz ne vem. Nas ni sevanja. Na teh preiskavah, ki jih mi delamo, ni nobenega sevanja. Kako ne pa verjamem to? Mislim, se to lahko nas doreče. Vse vam bodo napisali, pa povedali. Se bote dobili kompletno analizo, 10, 12 strani, potem bote pa lahko delo. Dobil bote istočnice, pokazalo bo, kaj se dogaja z vami, kaj je res, pa istočnice, kaj morate vi narediti, kaj mora videti zdravnik, pa kaj lahko narediti dopolnilna prehrana. In s tem gremo lahko zdravniku dejansko? Lahko. In je tudi reprezentativno za njega, je to? Za marsikoga je, ni pa za vse. A, ni pa za vse, ker to je mačka, ne. Lahko se bovino, kje je treba iskati določena stvar. A to je pa kakor področje alternativne medicine, kaj to pomeni, ja. Če sem tle, to je to, ne? Ja. Ne, ni pa homeopatija to, ti se pa nekaj druzga. Ne, tja pa prav. Bote videti. Ja. To je ta aparat, ki ste da nekjer nač ne seva, da je to tišče enostavno zelo. Tole je to? Ja, tako je, to je voda z belim šumenjem. Tukaj noter bote pa na roko položil, jaz sem tukaj šla v program, naredila bom fotografijo. Posnela vas bom in to je to. In to, to nam zdaj le naredimo? Tako je. Koliko časa pa vzame? Zato, da bo detektor naredil svoje, rabo 10-15 minut. Potem rabo pa še kakšno uro, da vam razložim. Aha. V redu? Ja, prav. Pa bova šla. Ok. To je pa res že futurizem. Ja, ne. Ja. Zdaj me bojte dal pa roko na diodo. Ložite prstke skupaj. Sprostite se, očke zaprite, bote sam s sabo, bo tudi tišina. V redu? To je to? Detektor je naredil svoje, zdaj vas imam tukaj motor. Ja. Vidimo v bistvu vse, kar se dogaja, vzroke, tudi posledice, ki so že načete. Uh-huh. Kakšen je vaš karakter? Tudi karakter se vidi, ja. Čez dlan. Tako je. Tudi cikalke šlo, pa je v izgledi. Ja. Pa je to, pa to se. A zdaj pa računalnik tudi, ja. Tako je. Tako je. Zdaj kot cikalke je več, je pa računalnik. Ja. Ok. Celice so že pisale. So že beležile to. To se lahko čez leto odraža čisto na drugih nivojih. Sam pa, če to, pa to tudi kličeš nekako v svoje življenje. Ravno to, ne? Seveda. Kako pa pol, kaj tazga spremeniš, če je toliko zakoreninjeno? No, tukaj so pa frekvence. To je pa kvanta, ki ti da intenziteto, moč nečesa. In tukaj so v bistvu kar dost močne. Tako, in na to, na vse to bote imel z neko podporo. Ker kvantko v bistvu ne moreš zlorabiti, niti ne moreš, da bi delal slabo. Se pravi, on sam dela zate. Tako je, tako je. Kako pa pijete? Mislite, vode? Ja, voda je. Naj, mogoče premalo, koliko je normalno? Zavisi od teže, od litra pa pol do dveh. Liter zihar spijem. To je premalo. Premalo. To je premalo. Glede na nezdravo hrano. Ja, mislim nezdravo. Te malce, ko so v koliko greš, ne vem, za 5-6 evrov, to gre največkrat. Okay, te malce, ko so, zdaj pa ne vem, nezdravo. Se bomo rekli, zaupimo gostilničarju. Ja, tako je. Doma pa kar pa sam skuham, je pa boljš, da odzunjem. Tako da. A ja? Ja, ja. Treba je vzeti stvari s seboj, dvigati imunski sistem in ga tudi držati. Danes imamo ogromno pripomočkov. Gospod, jaz ne vem, ko ste z mano naredili, ampak jaz sem kar nov. Jaz nisem naredila nič. Kaj pa, kako pa? To ne razumem, je še vidite čist, ne? Se stari kist. Kaj? Se stari kist, bo te že razumel. Ja, bom že razumel, kao čas za to, ne? Tako je. Ampak bi še tole prašal, zdaj grem spet na eno potovanje, malo daljše, v eksotično deželo, pa zdaj ne vem, kaj zdaj pomeni ta test za to. Me lahko še to poveste? Sem lahko miren ali? Lahko. Ja? Lahko. Frekvenca gre z vami in bo delala kjerkoli bote vi. Frekvenca se pa od kje dobila točno? Iz roke. Ja.
in vi grete zdaj lahko kamorkoli. Kvantek bo delal vsako uro 24 sekund. To bote verjeten čutil. Na kakšen način pa, recimo? Lahko bote čutil kot nenaden val, ali kot večja mirnost, mogoče hitrejše, bolj zbrano razmišljanje, mogoče kot instinkt, karkoli, ker tukaj nam je kar velik stvari ven na metalo, ki jih lahko vi sam naredite. Bodite pozoren na to, kar se dogaja. Ne imate vse čist osebno, ampak jemljite kot opazovalc, tako da sami opazujete sebe. Tako. Potem bodite hitro videli tudi te spremembe. In so stvari, ki jih lahko pripišete kvantku. Zbog, kar se tiče te energetske podpore. Kar se pa tiče teh stvari, pljuča, hrbtenica, virusi, tukaj si pa vzemite nekaj stvari s seboj, ki vam bodo dvigale imunski sistem. Prav, se to lahko tudi pri vas domenim? Lahko, lahko. Se bodo kar tam s kolegico smeno pa... Ok, najlepša hvala. Najlepša hvala. Če ne je pun razlika v meni. Ja, tako pun, gledaj, kada so kilometr narazen. Zdaj vdrl v tvoj prostor. To bili smo zelo redko, ne? Ampak za kamero je pa ljudi smo fajn. Resno, to se je, da so tle moralo biti nenaravno blizu, ne? Za tred kamero. Ne, to mora pa zdaj, ljudje, disciplina pa zbranost.